gospod Miran, eno takšno posebno vprašanje. Vi po službeni dolžnosti držite jednika v zaporu. Imate morda kakšno izkušnjo, ali je ljudem v taki stiski možno približati Boga, oziroma ali jih Bog včasih rešuje iz temne ječe? Ja, zdaj, mogoče ne, sem me narobe razumeti. Zdaj, ob zadnjih dogodkih včasih kakšen tudi sam ven uide. Tudi meni je že kdo všel, ampak jaz sem zmeri bolj vesel, če je tako, da ni bolj nevaren za družbo. Je pa to res naše odgovorno poslanstvo. Zaenkrat naša družba še ne zna funkcionirati tako, da ne bi rabila zaporov, in jih pač imamo. In nekaterih pač držimo noter. Zdaj, rešetke so tam nameščene zato, da preprečujejo ljudem, da bi ven prišli. Ampak rešetke pa ne preprečujejo svetlobi, da bi not prišla. Se mi zdi, da so, ampak na večini naših zgradb so rešetke nameščene zato, da ne bi drugi not prišli v naše hiše nepovabljeni. Se mi zdi, da je tle več bolj problem, in tudi pri tem, kako komu pomagati. Tudi zapor včasih komu pomaga. Jaz tudi mislim, da nekateri ljudje vidim, da se spreobrnejo, spremenijo svoje življenje. Se spomnim parih mladih fantov, ki so mi rekli, da je bil zadnji čas, da so jih zaprli. Zaradi tega, ker so tako živeli, toliko neumnosti naredili in se niso mogli ustaviti. In nekdo jim je mogel postaviti okvir, prepreko, in so bili pol dejansko veseli, da so bili zaprti, in so rekli, če bi bil še 2 let prej prijet, bi imel še 3 leta manjšo kazen in tako naprej. Tako da, kar se pa tega odpiranja tiče, se mi zdi pa so te rešetke, ki nam preprečujejo, da bi ljudje k nam prišli, so te problema. In mislim, da dostikrat vse te nesreče, tudi zapor lahko, kakšen ga zapre, ali pa neke stvari, ki nam niso všeč, nas zapirajo. In zdaj, jaz ne upam reči, da sem jaz kakšnemu pokazal pot Gospodu, ali pa da sem kakšnega približal Bogu, ampak se pa trudim te rešetke odpirati. Kar se v zaporu tiče, kadar sem z obsojenci, jih predvsem poskušam poslušati. In ko jih poslušam, oni začnejo govoriti in mogoče je to ena pot, da se lahko odprejo, da te rešetke odprejo, vrata odprejo, da pa kdo drug noter stopi. Zdaj mi lahko se trudimo, da odpremo vrata, ali pa da oni odprejo vrata, Bog pa pol pride not, ali pa ne. Zdaj, meni se zelo lepa gesta zdi, ko ste prinesli Sveto pismo s sabo. Pa me zanima, mislite, da Sveto pismo še vedno nudi vprašanja na vsakdanje vprašanja, se pravi, mogoče o vzgoji, tudi v težkih situacijah, v bolezni? Vsekakor, mislim definitivno. Čeprav, tako kot bolj kot vsakdanje vprašanja, so meni zdijo pomembni odnosi. Jaz sem prvo Sveto pismo, v bistvu so bila to apostolska dela in evangeliji, kupil v 2. letniku z fakultete, ga pol začel prebirati. In to je pol omogočilo moj oseben stik z Bogom oziroma odnos, ker sem ga jaz pol Boga osebno let pa pol po tistem približno srečal, sem vedel, da je to Jezus, zaradi tega, ker sem prej evangelij bral. Tako in ti odnosi so najpomembnejši v našem življenju. Dostikrat se zapletamo ali pa skregamo ali pa smo si živčni, tečni zaradi majhnih stvari, odnosi so pa veliko več kot to. Drugače pa ja, tako mislim vsak dan v življenju pa tudi. Mi doma molimo, tudi skupnost Emanuel, zelo pogosto molimo drug za drugega, tudi odpremo Sveto pismo, da vidimo, kaj nam Bog želi direktno mogoče včasih odpovedati. In se to dogaja zelo pogosto, ali pa zjutraj, ko se peljeva v službo, z ženo imava slavilno molitev in dostikrat pogledava Božjo besedo tistega dneva. Bog pa preseneča, pa predvsem me preseneča o tem, kako pušča svobodo. Jaz vem, da se bom krat eno zelo težko odločitev pred sabo v službi, tako se mi zdi, kot da je bil zvezan, nekaj sem se mogel odločiti, pa nisem bil siguren, kaj ne naredim in kaj je prav, ali pa kaj Bog hoče od mene, da naredim. Pa je pa tisti tekst se mi odprl od Jeremija, ker Jeremija sedi zvezan med svojim ljudstvom, ko jih peljejo v Babilon. In pol pride k njemu stražar in mu reče, lej, Bog mi naroča, da te odklenem roke, ti greš, zdaj pa odloči se, kakor želiš. Lahko greš z mano pa s svojim ljudstvom v izgnanstvo v Babilon, lahko pa ti dam stvari, se vrneš nazaj k svojemu ljudstvu, nazaj, ali pa kamorkoli, kakorkoli želiš. In se meni zdi tako neverjetno. Bogu je vseeno, kam grem, levo ali desno,
on mi obljublja, da je z mano. No? In to se mi zdi ta svoboda, ki je zmeraj znova puščena. Hvala za ta odgovor. Malo se je že navezal na moje naslednje vprašanje. In sicer, kako vam svetopismo pomaga v najtežjih trenutkih? Vemo, da ste oče 6 otrok, to najbrž ni lahka naloga, pa žena je prebolela na tako težko bolezen raka. Kako ste si takrat pomagali? Je predvsem v zaupanju. Ne? Takrat smo pač prosili ljudi, naj molijo za nas. Ne? Ampak vem, da je žena, doskrat so rekli, ja bomo molili, da vzdraviš, ne? Rekla, ampak žena je zmeraj rekla, ne moliti, da vzdravim, ampak dajte moliti, da se bo zgodilo to, kar Bog hoče. Ne? Tudi ni nujno, da vzdravim. Drugače pa, kar se vzgoje tiče, pa seveda, zdaj imamo doma 5 najstnikov, ne? Oziroma eni so že čez 20, zdaj pa tako, kar pestro je. Doskrat ne veš, kako bi reagiral. Ne? Doskrat te presenečajo in vem, da so že z mladosti, vem, da so zelo različni otroci. Ne? Ko smo hodili v hribe, recimo, ne? Nekdo je omagal, ampak sem mu videl zaradi tega, ker mu je zmanjkalo energije. Ne? Sem mu mogel dati čokolado. Ne? Nekdo je omagal zaradi tega, ker je bil len, pa sem ga mogel malo spodbuditi. Ne? In to je zelo težko ugotoviti, kdaj v kakšnemu trenutku kakšnemu kaj paše, ne? Oziroma kaj mu odgovarja. Ne? In pa sem imel enkrat tako težave vzgojne, kakršne koli odnosne, ne? Z enim od fantov, pa sva prosila Boga, ne? In je prišel tisti tekst ven, ki reče za Rubo Belo, ne s silo in močjo, ampak z mojim duhom. Ne? In pa sva ugotovila, da mora malo več moliti za tega fanta, ne? Pa Boga poslušati, kaj on hoče njemu povedati. Ne? Hvala. Kako bi pa vi dopolnili stavek nič ne skrbim, ker? Nič ne skrbim, ker zaupam v Božjo previdnost, ker vem, da so vsi moji lasje prešteti, pa da Bog ve, tudi kadar sem v težavah, kje sem. Ja. Gospod Miran, zelo lepo ste nas nagovorili. Najlepša hvala za te modre besede. Pa tudi vam želimo, vam in družini, vse dobro skozi življenje. Hvala in tudi vam vsem.